Pozdravljeni v novi oddaji Vprašanje in odgovori, kjer razlagam, na kakšen način pri AIQ metodi vidimo določeno stanje, določeno kronično stanje, določene kronične težave, z namenom, da bi bolje razumeli, kakšen je lahko razlog, in s tem tudi si pomagali pri izboljšanju ali odpravi tega stanja skozi učenje AIQ metode, če boste presodili, da bi vam bilo to koristno. Prvo vprašanje za danes je, zbolela sem za karcinomom dojke in seveda diagnoza prinese tisoč in ena vprašanja, zakaj ravno jaz. Zanima me, kako se lažje spoprijeti s temi vprašanji, kako predelati negativne misli in čustva, ki jih prežema strah, jeza, obup, zanikanje in tako dalje. Hvala za odgovor. Karcinom v bistvu kaže na to, da ima oseba v določenem delu telesa zelo povišano potencialno energijo oziroma da je količina energije na določenem prostoru zelo velika in to kronično, ali pa da je prostora zelo malo. Ker v bistvu karcinom z tega vidika je pretirana rast, se pravi, lahko rečemo, da je previsoka, prevelika sintropija, ki se zaradi tega, ker je pretirana, spremeni potem v zelo močno entropijo. Podobno kot recimo na vrtu, ko imate, če je salata preveč na gosto, raste preveč na gosto, se v njej razvije bolezen ali pa pri katerikoli drugi situaciji je podobno. Tako da v tem primeru je očitno v dojkah previsoka potencialna energija. Seveda same dojke pri ženski, ki so vir hrane, v bistvu so vir življenja za prvo leto do dve v življenju otroka, je tudi logično, da je v njih visoka potencialna energija, tudi sestavljene so iz maščobnega tkiva, ki ima seveda višjo potencialno energijo kot recimo meso ali pa kak drug del telesa. In zdaj, če pride do take pretirane rasti oziroma da se celice spremenijo v divjo obliko in ne grejo v tako imenovan harakiri odziv, da se uničijo same sebe, ko čutijo, zaznajo, da stvari niso v redu, ker je normalen odziv celic, pride do tega nenormalnega odziva celic, ki se seveda potem lahko v določenih primerih spremeni v rakavo obolenje. In tudi več znanstvenih raziskav sem že bral, kjer vedno bolj ugotavljajo, da tukaj v bistvu pride, da je ključen faktor pri razvoju rakavega obolenja, da se razvije v tako obliko ali ne, to, če je določen del telesa ločen od ostalega dela telesa, se pravi, da je nepovezan, da se določen del telesa dejansko postavi v neke vrste geto, v neke vrste osamitev in potem se zaradi slabe povezave tega dela telesa z drugimi deli telesa v tem osamljenem delu začnejo dogajati abnormalne rasti, razvoji in v bistvu pride potem do takega razvoja, da oseba zboli za rakom. Zdaj, pri strankah, ki sem jih imel že kar nekaj s karcinomom na dojkah, se je vedno pokazalo, da je v bistvu bil njihov spol in njihova funkcija, se pravi, da so ženskega spola in materinska funkcija je bila pri njih močno nezaželena, ali da so starši se nadejali, da bo sin ali da bi bil recimo moški potomec zaradi določenih okoliščin, ne vem, nasledstva, prevzema podjetja, obrti, kmetije, podobnih stvari, bi bil veliko bolj zaželen, da bi se rodil otrok, ki bi bil moškega spola kot ženskega.
in so potem se tudi do tega otroka, čeprav je bil ženskega spola, vedel, kot da je moški, so ga klicali z moškimi imeni, moškimi verzijami imen in podobno. Ali pa je tudi otrok sam začutil, da starši niso na telesno podzavestni ali pa tudi na zavestni ravni zadovoljni s tem, kaj so dobili, in potem sam otrok razvije in se začne vesti bolj v tem primeru po moško. In seveda ženski deli telesa, kot so rodila in dojke, potem postanejo odveč in se jih sramuje, so mu v napoto. Pogosto je bilo v primerih tudi zaznana ali pa zelo očitna zloraba dojk, še posebej v obdobju najstništva ali z strani sorodnikov ali z strani recimo v šoli je bilo, ko je prišlo do spolnega nadlegovanja deklic ali pa takrat se pač že začela razvijati v dekleta in so dejansko dojke zasovražile in potem v takem primeru pride seveda do tega, da je v njih nenavadno ali pa nenaravno stanje, ki se lahko spremeni potem v karcinom. Bili so tudi primeri, ko so v bistvu imele ženske tako negativno izkušnjo iz otroštva, da niso hotele ponoviti podobne izkušnje in niso hotele imeti otrok. Seveda, ali pa niso mogli imeti otrok zaradi previsokega tlaka v trebušni votlini, kar pa seveda lahko spet poveže se na to, da se v dojkah samih naredi nenormalna struktura. Ker tukaj velja, tako kot v odgovorih velikokrat povem, pravilo ali pa princip struktura in funkcija. In če pride do nenormalne strukture, kar karcinom v dojki definitivno je, potem v bistvu to kaže na to, da je bila v preteklosti funkcija dojk nenormalna. Na kakšen način je bila takšna, je pa spet drugo vprašanje. Zdaj, osnovna stvar, pomembna pri večanju verjetnosti, da pozdravite karcinom dojke in preprečite, da se povrne po uspešnem zdravljenju, je vsekakor, da skozi AEQ vaje povečate vašo sposobnost, da začnete čutiti, kakšen imate dejanski odnos do prsi ali pa do prsnega koša ali pa zgornjega dela trupa na splošno, ter kako vašo funkcijo kot matere in ženske dojemate sami in kako na njo odreagira vaša okolica oziroma kakšne so zahteve vaše okolice do vaše ženske in materinske funkcije. Ker če to funkcijo okolica zlorablja, tukaj je možnih zelo veliko različnih načinov zlorabe materinske in ženske funkcije, in če ženska sama ali pa se ženska sama zlorablja svojo žensko in materinsko funkcijo zaradi tega, ker je to pač že v tradicija v družini ali pa so takšne okoliščine, seveda je verjetnost, da se bo stanje ponovilo zelo veliko, zaradi tega, ker če se ne spremeni funkcija, je nelogično, da se bo spremenila ali pa ostala spremenjena tudi struktura in da bojo dojke ostale zdrave. Skozi izvajanje vaj, skozi recimo aktivno obravnavo pri učiteljih 3. in 4. stopnje, pa lahko bistveno zmanjšate senzorno-motorno amnezijo in odtujenost na tem delu telesa in potem boste vedno bolj lahko skozi čas začeli čutiti, kaj vse se dogaja v vašem zgornjem delu trupa, v različnih okoliščinah, v različnih oblikah odnosov in potem boste lažje začeli razumeti, kdaj in zakaj zlorabljate svojo žensko in materinsko funkcijo, ki pa se, če se to kronično nadaljuje, lahko spremeni v takšno stanje, kot je karcinom dojke. In bolj, ko boste to razumeli in
seveda tudi zaradi nižje senzorne in amnezije in motorne amnezije začutile v praksi, v živo, takrat, ko se dogaja, bolj boste lahko razumeli, kakšen je dejanski vzvod ali pa povod za to, da je prišlo do take spremembe strukture tkiva v dojki in boste potem našli več motiva, več odločnosti in namena ali pa dobre namere, da greste v dvigovanje čustvene zrelosti in izboljševanje partnerskega odnosa, ki je v bistvu največja garancija ali pa po izkušnjah iz učenja AECO metode ogromnega števila ljudi, ki sem jih do zdaj učil, in tudi izkušnje mojih učencev potrjuje isto, je izboljšanje partnerskega odnosa dejansko izboljša skoraj vse vidike življenja in boljši partnerski odnos je tudi seveda zagotovilo ali pa povečuje verjetnost, da se karcinom dojke ne pojavi ali pa da se ne vrne, ko je uspešno odpravljen. Potem drugo vprašanje. Zanima me, kako lahko pojasnimo AECO metodo glivice na nohtih. Namreč partner ima glivice na obeh stopalih že zelo dolgo. Pomaga mu praktično nič. Sedaj pa se mu je razširilo na desni palec na roki. Vem, da ima tudi njegova mama te težave, vendar kolikor vem, ima težave samo na nohtih stopal. Ali je to dedno, ali je to globlji pomen. Nekje sem prebrala, da zadeva zna biti tudi nevarna. Prosila bi vas za razlago, verjetno bom marsikomu prišla prav. Pri glivicah na nohtih spet gremo v določanje, da pride do spremembe strukture. Se pravi, kot prvo povzroča stanje glivic močno neprijetnost, se pravi neprijetne občutke, tudi bolečine. Osnovni predpogoj za to, da pa imate takšno, če gledamo z vidika sintropije pa entropije, so glivice na nohtih nog ali rok podobno kot prej pri karcinomu, ki sem razlagal. Se pravi, govorimo o pretirani sintropiji, se pravi na podnohti ali ob nohtih prstov na nogah ali na rokah nam rastejo, živijo, se razvijajo, se pravi, so sintropične stvari, ki tam ne bi smele biti. Ampak dejansko, če gledamo, zakaj, pomeni, da je tukaj premočna sintropija. Se pravi, ne gre tukaj za odmiranje, sušenje, gnitje in podobna stanja, ki so entropična, ampak tukaj imamo pretirano rast, se pravi preveliko rast, podobno kot če bi gledali recimo cvetlično gredico in bi imeli na njej tudi zev. Ta zev, ki tam raste, nas sicer moti, ker hočemo imeti pa tam rože, ker je lepš, ampak dejansko je tudi zev, ki raste, je tam sintropična, ker vsaka rast je sintropija, vsako propadanje je pa entropija. Ampak če je preveč rasti, ali pa če je rast prehitra, ali pa če za rast zmanjka prostora, tako kot sem prej recimo pri karcinomu razlagal, ali pa energije, se pravi, vode, sonca, hranilnih snovi, se pa ta pretirana sintropija lahko zelo hitro spremeni v entropijo. Enako je recimo pri gospodarski rasti, pri rasti prihodkov, pri dvigovanju dobička podjetja, ali pa če gre nekomu ali nečemu predobro, potem to enako glih tako ni dobro. In zdaj glivice pomenijo, da je tam pretirana rast in osnovna stvar, ki jo potrebujemo za rast, je energija. In druga stvar, ki jo pa moramo imeti za rast, je pa prostor. In seveda to pomeni, da je v prstih nog, v glivica ali pa še posebej ob nohtih previsoka energija, kar pomeni, da je v bistvu pretočnost nog, o tem sem že v več drugih
tudi govorih tudi razlagal, vezano za bolečine v sklepih, krčne žile in podobno. Ker vsa ta stanja, tudi glivice na nohtih, imajo podobno izhodiščno stanje, in to je, da noge nimajo pravilne pretočnosti in da v bistvu noge delujejo kot neke vrste rezervoarji potencialne energije, čeprav je v bistvu za rezervoar ali pa hranilnik potencialne energije namenjena predvsem trebušna votlina in če gledamo pa strogo noge, se pa potencialna energija v nogah nahaja v kosteh in v krvi. Dočim na splošno so pa noge namenjene za prenos kinetične energije, se pravi potencialna energija iz trebušne votline se skozi gibanje nog spremeni v kinetično energijo, s katero se odrivamo od tal ali pa vplivamo na tla, in ko s to kinetično energijo vplivamo na tla, se spremeni potencialno in se mi premikamo naprej, nazaj, levo, desno, skačemo, karkoli pač počnemo. In v takem primeru seveda je količina potencialne energije v stopalih relativno malo in je ni dovolj, da bi lahko prišlo do take neželjene sintropije, kot so razvoj glivic na nohtih. Zdaj, ker pa očitno glivice na nohtih so, je pa potem to znak, da je, se pravi, nepravilna struktura, pomeni, da imajo stopala, prsti na nogah nepravilno funkcijo, kar pomeni, da je količina energije, ki pride v stopala, ne gre pa naprej v tla ali pa iz tal preko stopal gor nazaj v telo, previsoka, in potem v bistvu stopala delujejo kot neke vrste tampon cona med tlemi in med telesom, zato da oseba enostavno tudi ko čuti ali ima potrebo, če ga nekaj moti, ovira, ogroža ali omejuje in bi morala narediti korak naprej v nekem odnosu ali pa stopiti korak nazaj ali pa iti levo ali desno, tega ne naredi, čeprav ima v nogah zato absolutno zadosti potencialne energije, sam ne izvede pa dejanja, ne izvede giba, se pravi ne razvije, ne ustvari kinetično energijo in iz te potencialne naredi gibanje, s katerim se v bistvu premakne naprej. In pri glivicah na nogah je še posebej značilno, da ta oseba nima dobrega stika s preteklostjo, svojo preteklostjo, svojim izvorom, kdo je, kaj pomeni njegov priimek, oziroma ne zdaj prav, kaj pomeni tako imensko, ampak kdo so ljudje, ki so bili njegovi predniki, kakšno življenje so imeli, kako so se vedli, ali so bili pošteni, nepošteni, pravični, nepravični, dobri, slabi, karkoli, ker v bistvu to, kar nasledimo, naš priimek, nas določa, kdo smo in kaj smo, in še ne toliko let nazaj je bilo v bistvu veliko bolj pomembno, če te nekdo ni poznal, te je vprašal, čigav si, ne kdo si. In še danes recimo v predelih sveta, kjer so manj napredni, jih veliko bolj zanima, kdo je tvoj oče ali pa kako se pišeš, kot pa kdo si ti, zaradi tega, ker na osnovi tvojih prednikov sklepajo, koliko ti je za zaupati, ali pa če si v redu ali nisi v redu, in ti pol dajo in te definirajo, kakšen si, potem se pa seveda lahko sam še dokažeš. In če je ta stik s preteklostjo in odpor do dejstva, čigav sem, od koga izviram, od koga nastajam, od koga sem nastal, na ramenih katerega moškega in ženske, očeta in mame stojim, če imam do tega odpor, če nočem čutiti, se zavedati, kakšna je moja preteklost, kaj se je v moji preteklosti dogajalo, kaj imam v sebi, ker v sebi ima vsak od nas, ima v sebi pol očeta pa pol mame, ki smo ga dobili tako po DNK-ju kot po epigenetiki v prvih 5-7 letih življenja, ko smo zrcalili in opazovali njuno vedenje in potem iz njunega vedenja sami sebi razvili, hote ali pa ne hote, v bistvu v tem primeru ne hote ali pa avtomatizirano, smo razvili
definicije, kaj je za nas normalno vedenje, kakšni so za nas normalni odnosi. Seveda takrat za normalne odnose poberemo in potegnemo odnose, v katerih živimo, odnose med očetom in mamo, ki sta tista dva človeka, od katerih se kot otrok največ naučimo in od njih poberemo. Šele potem, po 6., 7. letu starosti, začnemo spoznavati druge ljudi, začnemo brati, znamo pisati, vidimo, gledamo televizijo na drugačen način, se začnemo zavedati, beremo knjige, opazujemo ljudi in opazimo potem, da so še drugi ljudje in drugi načini vedenja kot tisti, ki jih imata oče in mati. In potem ustvarimo dodatne svoje osebnosti, zavestno, kdo sem jaz ali pa kdo bi rad bil, samo to pa še ne pomeni, da s tem pokrijete in spremenite to, kar imate vsajeno takrat že globoko v svojo podzavest, čigav ste. In ta blokada, ta močna potreba, da nisi tak kot recimo tvoj oče, ustvari v to, da poskušaš med njim, med tlemi, na katerimi stojiš in iz katerih rasteš, in sabo ustvariti v stopalih močno neko tampon cono, tako kot sem rekel, ali pa ščit, oklep, zato da se ločiš od svoje preteklosti in živiš po svoje. Seveda je pa, če ne greš v spremembo celostne čustvene zrelosti, te ta preteklost prej ali slej dohiti in se ne moreš v neskončnost temu upirati in pride in moraš imeti vedno večjo napetost v spodnjem delu telesa, ker potem seveda pa privede, da je funkcija nog ali v tem primeru stopal nepravilna in zaradi nepravilne funkcije stopal pride potem seveda tudi do spremembe strukture prstov na nogah, tukaj v tem primeru v obliki glivic. Podobna situacija je tudi za vraščene nohte, kurje očesa, otiščance in podobne stvari. Hkrati pa taka stanja, kot so glivice na nohtih, tudi bistveno zmanjšajo učinkovitost premikanja, zaradi tega, ker pride do nesigurnosti, do nezadovoljstva, do razočaranosti, zakaj imam to, moti me to, boli me to, in seveda taka oseba nima tako odločnega koraka in ne stoji tako dobro na svojih nogah, na trdih tleh, na realnih tleh, kot bi lahko, če ne bi imela glivic na nohtih. Tako da lahko gledate z tega tudi na funkcionalen vidik, ker potem zaradi spremembe strukture stopala ali prstov na nogah se potem pa spremeni tudi funkcija stopala in potem ta funkcija stopala, ki ni normalna ali pa pravilna, negativno vpliva tudi na življenje in potem to osebo drži v določenem odnosu, čeprav bi najraje iz njega odšla ali pa bi na svojim premikanjem, svojimi dejanji ta odnos spremenila. Pri roki roka ima pa v bistvu funkcijo tako, da sploh desna roka je roka, ki v bistvu osvaja, pridobiva, uniči in seveda, se lahko pogosto, sploh pri moških, ki desno roko bi morali bolj močno uporabljati, zato da vplivajo na nered in ga spremenijo v red. In če tega ne naredi, ker je pa potem ponovadi zelo logično, da ga ne more vzpostaviti, zaradi tega, ker ne stoji stabilno na svojih nogah in ne more zaupati samim sebi, se potem lahko razširi tudi na prste rok, še posebej na prste desne roke pri moškem ali pa leve pri ženski. Tako da, ko se skozi spoznavanje teh principov, vedenj, kaj je v meni, kdo sem jaz, kaj sem se nasledil, pa nočem tega ali pa mi je neuporabno ali pa je celo škodljivo, kar je tudi namen AEQ pristopa, tega začnemo bolj zavedati in skozi vaje začnemo bolj čutiti noge in bolj se upamo začutiti, kaj vse
na čem stojimo in odkot smo, ter dovolj dvignemo čustveno zrelost, da gremo lahko naprej, se seveda tudi količina potencialne energije v stopalih zniža, postane bolj dinamična, se pravi se bolj spreminja med visoko, nizko, med kinetično in potencialno, ter seveda potem se tudi odpravi vzrok ali pa vir glivic in to je povišana potencialna energija v prstih nog, ter s tem seveda tudi glivice lahko, na število glivic ali pa na jakost tega problema vplivate, da se postopoma zmanjša. Še tretje, ali res ni mogoče iz kroničnih bolečin brez bolečin? Ja, v bistvu ne. Težava je v tem, da bolečina dejansko je stanje, ki določa, kako, v kakšnem stanju smo. Se pravi, če smo v nečem učinkoviti, potem je bolečina lahko akutna, se pravi, ko nekaj počnemo, ko smo pod naporom, pod stresom, se počutimo neprijetno, potem seveda lahko iz tega neprijetnosti, če se pritisk povečuje, če je napor večji, se lahko ta neprijetnost spremeni v bolečino, ampak če dovolj učinkovito stvari urejamo in jih naredimo, potem seveda se akutna bolečina zgine in se počutimo dobro, ker smo v bistvu stvari naredili tako, kot je treba. Na splošno je pa osnovna definicija pravi kuju, kar se tiče kroničnih bolečin, je, da kronične bolečine so posledica kronične nezmožnosti, da določeno področje v svojem življenju urejamo na raven, da bo dovolj učinkovita, da je lahko normalno urejamo. Se pravi, da več problemov uredimo, kot naredimo in da tudi probleme, ki jih imamo, ki jih srečujemo v vsakdanjem življenju, uredimo na dovolj trajen način, ker seveda probleme lahko rešujete na bolj trajen, dolgoročen, bolj temeljit način ali pa improvizirate in v bistvu poskušate narediti nekaj na hiter, na kratko, pa da je pač za nekaj časa dober. In seveda, več ko ima oseba, ali pa če ima oseba kronične bolečine, pomeni, da na nekem področju življenja kronično neučinkovito rešuje probleme in seveda zaradi tega ima tudi v telesu visoko potencialno energijo, zaradi tega, ker je v njenem življenju dovolj stvari, ki jo motijo, ovirajo, ogrožajo in omejujejo in zaradi tega na telo, ki čuti to ogroženost, omejenost in motnjo, ustvarja dovolj visoko potencialno energijo, da bi lahko z izražanjem kinetične energije, z vedenjem in delovanjem te stvari uredili, da bi potem vas nehale stvari motiti, ovirati, ogrožati ali omejevati. Ampak ker tega ne znate narediti na primeren način, se seveda ta višek te energije spremeni v kronično bolečino, zaradi tega, ker je problem kroničen, se ne ureja, se ne izboljšuje, ostane enak. Zdaj, če pa hočemo iti ven iz kroničnih bolečin tako, da da odpravimo vzrok za kronične bolečine, ne da samo zmanjšamo občutljivost na bolečino na takšne in drugačne načine in začasno izgubimo kronično bolečino, ne zato, ker smo uredili razlog za njo, ampak zato, ker smo še povečali svojo senzorno amnezijo, senzorno utrujenost ali pa senzorno iluzijo in imamo občutek, da je v redu, ali pa običajno ljudje to stanje opišejo kot, da je izvenel, da je bolečina izvenela ali pa da so v remisiji. Potem se pa seveda to vrne se zakaj? Zaradi tega, ker ni problem rešen in problem ostane, oseba ostane neučinkovita na določenem področju v svojem življenju. Najpogosteje so to odnos do sebe, odnos do partnerja in odnos potem seveda tudi posledično do drugih ljudi. In ta zmanjšana učinkovitost vodi v to, da je telo prisiljeno vedno več težav reševati in neučinkovito ali pa oziroma jih ne reševati. Potencialna energija v telesu je kronično povišana,
kronično povišana potencialna energija je za telo toksična in škodljiva in je potrebno potem del te energije spreminjati v drugo obliko, v obliko bolečine, hkrati pa s to bolečino telo poskušati dopovedati vaši zavesti, da imate kroničen problem, ki ga podzavest ali pa podzavestne strukture centralnega živčnega sistema z prej ustvarjenimi in razvitimi vzorci očitno ne more urediti dovolj učinkovito, da bi problem rešila, zato je potrebna intervencija vaše zavesti ali zavesti nekoga drugega ali znanja nekoga drugega, ki vam bo znal pomagati iz kroničnega problema, ali tako, da to zdravi, ali pa na način, da vas uči, da opazite in spremenite delovanje senzorno-motornega dela živčnega sistema, zato da lahko začnete dojemati, kaj ni v redu, oziroma kaj kronično ni v redu in kaj bi morali zavestno spremeniti v svojem vedenju, da bi to kronično nemoč urediti, tisto, kar vas moti, ovira, ogroža ali omejuje, dovolj konkretno in trajno uredili, da bi kronično stanje izginilo. In seveda, ko greste v spremembo, vsaka sprememba je v bistvu tveganje. Vsaka sprememba je tisto, kar nas je strah, je zahtevno, imamo do tega odpor in zato je v bistvu take globoke težave in tako neprijetno ali pa tako močno neravnovesje, ki je razlog za kronične bolečine, ni možno izboljšati na lep, prijeten ali pa enostaven, neboleč način. Predvsem zaradi tega, ker je osnovni predpogoj za to, da odpravite kronično bolečino, to, da dvignete čustveno zrelost. Dvig čustvene zrelosti je pa možen samo skozi to, da določen problem, ki je bil za vas prej prezahteven, prehud, vas je bilo premogočen, vas je bilo preveč strah, ste imeli do tega preveč odpora ali pa ste čustva nepravilno uporabljali in s tem niste mogli problema rešiti. Zdaj iti v drugačen pristop, za kar potrebujete več časa, več energije in se bolje zavedate, kaj delate. In seveda, bolj ko se zavedate, kaj delate, bolj opažate, kaj vse ni bilo v redu in tudi bolj čutite same sebe med tem, ko drugače rešujete problem, kar pa seveda boli, ker na koncu tudi vsak dvig na višje, izboljšanje na gor, se pravi, da se dvignete na višjo raven, je veliko bolj utrujajoče in zahtevno in tudi neprijetno, kot pa če ostanete na istem nivoju ali pa če se celo spuščate na slabše. Zaradi tega je v bistvu sestavni del dviganja čustvene zrelosti dviganje vaše sposobnosti, da čutite same sebe in seveda pri tem tudi vedno bolj čutite tisto, kar je, v čemer ste neučinkoviti in v čemer ste slabši. Na neučinkovitost in na neprimernost pristopa se telo odziva z bolečino, ker vas hoče na ta način pripraviti do tega, da spremenite pristop, ker ta očitno ni v redu. In seveda vas ta bolečina potem v bistvu uči, kaj je prav in kaj je narobe, ter hkrati dosežete to, da skozi soočanje z bolečino in definiranje, zakaj vas boli, kaj vas moti, odkje ta bolečina prihaja, se učite in postopoma izboljšujete svoj odnos v določenem področju ter razvijete bolj kvalitetno reakcijo, ki jo najprej izvedete zavestno in potem, ko jo dovoljkrat zavestno ponovite in se izkaže za boljšo rešitev od obstoječe na podzavestni ravni, se postopoma spremeni tudi podzavestni vzorec in potem ta problem rešite na trajen način in seveda s tem tudi izginejo kronične bolečine, ker nimajo več razloga. In tudi klasičen proces, sploh recimo udeležencev na spletnih programih, ki jih vodim, je ta, da ker se zaradi posebnega pristopa in načina vodenja vaj, ki je na programu, ljudje v nekaj tednih zelo
močno spremenijo svojo senzorno amnezijo ali odtujenost, začnejo potem kar na lepem čutiti bolečine, ki jih že nekaj časa niso imeli, ali pa so bili prepričani, da so ta problem uredili, pa pol seveda zaradi večje občutljivosti na to, kaj se v njihovem telesu dogaja, kakšne misli imajo, s kakimi besedami opišejo stanje v svojih nogah, medenici, trebuhu in podobno, se začnejo zavedati novih bolečin oziroma bolečin, ki so jih prej pometli pod preprogo, zdaj pa v bistvu vejo, da če bojo spet to naredili, da bo stvar začasno izboljšala, dolgoročno bo pa v bistvu šla samo še na slabše. In seveda je tudi odnos do bolečin drugačen in tudi zaradi tega sem tudi iz osebnih izkušenj vem in izkušenj več tisoč strank, s katerimi sem delal, da enostavno, če hočete res iti ven iz kroničnih bolečin, morate dovolj dvigniti svojo čustveno zrelost tudi skozi bolečine, samo da so tukaj bolečine akutne in jih potem v bistvu energijo, ki jo ta bolečina ima v sebi, uporabite za spremembo dejanj in na ta način v bistvu postanete vedno manj kronično neučinkoviti pri reševanju problemov in s tem seveda tudi postopoma se zmanjša ali izgine, se odpravi kronična bolečina. Tako da, toliko za danes. Če imate vprašanja, na katere še ni bilo odgovorjeno v dosedanjih oddajah, mi jih pošljite na elektronski naslov delavnica@aeku.si in pač, ko bojo na vrsti, bom na njih odgovoril. Če vam je všeč, ali pa verjetno vam ni všeč, ampak če vam je koristno poslušati take razlage, ki jih dajem, se pa prijavite na AEQ kanal, da boste za sproti obveščeni o novostih in o novih posnetkih, novih oddajah. Hvala lepa in lep pozdrav do naslednjega četrtka.